dam še tole zdaj go live, pa dam cel screen. Evo ga, super. Dela, se lahko zvojeno. Ok, super. Delali bomo s tem programom Raptor. Sicer delali bomo programe, ampak te programe bomo delali na tak način, da v bistvu ne bomo pisali kode, ampak bomo delali z diagrami poteka. Te diagrame poteka ste vi že pri gospodu Golčmanu na leto spoznali, je tak? No, kol pri njemu imate pouk, ste spoznali teorijo, pri meni bomo pa to pač žvadili, pa delali praktične primere, da se vam bo utrdilo. In zdaj si boste dol potegnili najprej tale program Raptor, to je pač flowchart interpreter in če vam kar pokažem, kaj je poredil pri tem Raptorju, če takoj pogledate, vidite, da vi noter vnašate te elemente od diagramov poteka. Na začetku imate start pa end, kar je čisto na vsakom diagramu poteka. No, da je malo povečati. Pa vidite, da lahko date ven recimo output, pa če jaz tukaj zdaj not napišem živijo svet, pa dam done in dam pol play. Vidim, da mi tale moja konzola dejansko izpiše to, kar sem jaz naredil, pač že ima problem. Ampak jaz bi tudi lahko tukaj na me živijo sveta v 5 plus 3. Dal done in dal play in mi izpiše ven 8. To pomeni, da tako se pri gospodu Golčmanu vi pisali to v zvezek, pa preverjali, tu ne bo to rabili pisati v zvezek, pa na roke preverjati, ker lahko vi ta program dejansko izvršite. Raptor vam od zadju to zna pretvoriti v neko programsko kodo in tudi izvršiti. Pa tu je še dobra zadeva, če damo mi recimo en primer, da hočemo mi imeti nek input, pa damo vnesi število, pa damo to recimo shranimo v st, pa damo pol 5 plus st, se pravi, da nam se šteje 5 plus karkoli mi vnesemo in zdaj, če dam play, a vidite tole zeleno, tole točno vidimo, na katerem koraku se nahajamo, in pol, ko bote imeli sanke, pa odločitvene bloke, recimo zdaj bo neso 5, mi bo dalo 5 plus 5 in izpiše 10. In tudi tukaj vam pol piše, na levi strani verjetno je malo na malo, ampak trenutno mi piše, da je st na 5. Vam piše vse spremenljivke, na koliko imate nastavljeno, vse kar pomeni, da je zelo enostavno videti, kje vam gre na robe, če vam gre na robe in kako ta program deluje. Tega sem pa predvsem lotil zato, ker to je prvo kot prvo zelo dobro urodje, da se naučite programirati. Predvsem pa se gre za to, da se vi naučite programerskega razmišljanja oziroma algoritmičnega razmišljanja. Zdaj, vi v srednji šoli se bote do konca vašega šolanja naučili tam 4-5 različnih programskih jezikov, na pamet rečeno, eni verjetno več, če se bote še doma sami učili, ampak poanta je, da pri računalništvu ni toliko pomembno, s katerim jezikom ti delaš, kaj ti znaš. To je, da in če naredimo eno primerjavo, če imaš ti mizarja, ti ne boš iskal mizarja pa rekel, o, dej mi pa ti z žago tole zrihti, ali pa dej mi ti tole z olfa nožem odreš. Boš pač, mizar bo vedel, kaj rabi narediti in bo zbral ta pravo orodje za to. Zdaj, pač mizarjeve veščine so v tem primeru tako vaše programersko razmišljanje. Vi bote v vašem življenju delali z ogromno različnim programskim jezikom, zato ker pač se to vse skupaj razvija. Če bote delali spletno stran, bote vzeli nekaj. Če bote delali mobilno aplikacijo, bote vzeli nekaj drugega. Ampak kar je pa vsem tem skupno, je pa to, kar bomo zdaj delali. Kak ti razmišljaš pri tem. In zdaj bom pomen kar slikarja odprl. Zdaj vidimo, če bo tole šlo v redu za razlago. Ok. Recimo, da hočete vi se šteti, ne, dajmo to ta primer. Recimo, da vi upišete 3 števila in da vam jaz dam števila 3, 21 pa 2. Naj mi en hiter pove ta število od največjega do najmanjšega. Ta 3 števila od največjega do najmanjšega mi jih razvrste. Povej. Ja, evo. Pač verjetno ste vsi to naredili v trenutku v svoji glavi, a pa mi zna kdo povedati,
Zakaj smo jih tako razvrstili? Mislim, kak je bil naš točen postopek? Ja, vse si prav si povedal, ker že od majhnega računamo in kar vemo. Fora pri računalniku pa je, da računalnik pa kar ne ve to. Pač računalnik je zelo butast, če te pogledamo, in računalnik bo znal narediti sam to, kar mu mi povemo. In zdaj, tale primer je pač v resnici ne rabimo računalnika. Če bi pa mi imeli namesto teh treh števil, recimo, da bi bil to pa nek drug program, ker imamo namesto teh števil 10 različnih števil, pa imamo tu prvo, drugo, tretjo, četrto, peto in tako naprej. 10 različnih števil od največjega do najmanjšega je pa že malo težje razvrstiti na pamet. Pač malo težje. Še zmeraj bi šlo, ampak bi si mogli malo nekaj zapisovati na papir, trajalo bi par sekund, ampak bi še zmeraj naredili. Medtem ko računalnik s pravim algoritmom bi pa to naredil v delčku sekunde, še za švico se naj bi ono takoj bi naredil. Ampak mu moramo mi znati povedati proces, kako pride do tega. In zdaj, čeprav mi še zmeraj v glavi tale del znamo na pamet narediti, še vedno mi v glavi v bistvu pogledamo, aha, imamo 21, 3 pa 2. In grem recimo, kako bi jaz to računalniku povedal, primeril bi 3 pa 21 in bi videl, aha, 21 je večja. In pol bi še primeril 21 in 2 in bi videl, aha, 21 je še zmeraj največja. In pol vem, da je 21 največja. Pol vem, da moram primerjati še 3 in 2, da vidim, kje je druga največja in vidim, da je tu 3. Se pravi, da vem, da je 21, 3 in pa pol mi ostane 2. Zdaj, če imam tukaj 1, 2, 3, 4, 5 števil, je to malo težje, ne rabim primerjati. Toto s tetim, pa pol toto s tetim, je veliko več primerjav, ampak še zmeraj, ko mi računalniku napišemo ta algoritm, kaj vse rabi primerjati, bom to takoj naredil. In lih to hočemo zdaj s tem vajem v Raptorju doseči, da se malo naučite tega programerskega razmišljanja, da ko vam jaz dam en problem, recimo tako tule, če pogledamo v navodilih, da uporabnik vnese pozitivno število, program pa izpiše vsoto vseh števil od ena do vnesenega števila. To je spet za nas, kot enega človeka, ful enostavno. Če jaz rečem 10, vi greste, aha, 1 plus 2 plus 3 plus 4 in tako naprej in zelo hitro seštejete na pamet, kaj je treba. Morate pa še zmeraj pol narediti en korak nazaj, pa se znati vprašati, ok, kako točno prijem jaz do tega rezultata, kaj bom rabo računalniku povedati. In zdaj enim od vas bo to šlo full hitro. To pa zato, ker pač eni ljudje že takoj razmišljate na tak način. Pač enim bo to enostavno ljudi zato, ker pač to je vaš način razmišljanja. Pa to ne pomeni, da ste eni pametnejši, eni bolj butasti. To samo pomeni, da razmišljate na drugačne načine. Eni, ko pa razmišljate na nek drug način, se boste mogli pa tega naučiti, dejansko dobiti to kot veščino. In to samo pomeni, da boste rabili vaditi. Zato smo dali tule en sklop vaj, pol še drug sklop vaj, pa še ene par dodatnih neobveznih vaj sem naredil. To bomo delali čez več praks, da tisti, ko vam to gre, da boste lahko dobili malo naprednejše vaje, da boste lahko to še zmeri vadili, pa pil, pa brusili to vašo veščino. Tisti, ko pa vam to ne gre, da imate pa dost teh osnovnih vaj, da res prebijete čez osnove in se naučite tega razmišljanja. In zdaj tole bo za narediti za danes. Naslednjič bomo to preverjali z vsemi. Sproti pa bom seveda lahko jaz tudi preveril, pač ne vem, če imate vi kak problem s kako nalogo. Jaz bom v času pouka tule na Discordu online, edino mutu se bom, da pač imate vi mir, me sam pingate in bom prišel vam pomagal, vam tudi screensharam, še da vam kako dodatno razlago, to sploh ni problema. Glavnem, vsak ta program posebej boste mogli vi tudi shraniti, se pravi zdaj, če je tole recimo moj program, moram dati Ctrl-S, pa dati pol neko ime, naprimer test na vaja, in da imate vi to shranjeno, da mi lahko pošljete, če bo potrebno. Noter v poročilo pa vi sam date print screen, takole označim program, evo ga, in dam noter to, in ko vi tole oddate na spletno, boste oddali sam screenshote vaših programov in je to čisto dovolj za poročilo, ne rabite nič pisati, prav?
Je pa potrebno, da vam jaz predno date, pač potrdim, da je res v redu. Verjetno bom pač preveril te vaše naloge, če vam dejansko delajo, kar se mi zdi to veliko bolj pomembno, kot pa to, da dejansko vi nekaj odpišete, pa razlagate, ko pri programiranju ni tako pomembno. Ja, danes je cilj, da naredite te vaje. Če boste imeli kakšne probleme, me vprašajte. Rok je do naslednje prakse. Bom tudi online, takrat, ko nimamo pouka, verjetno ne bom jih odgovoril v 2 minutah, ampak če imate kakšne probleme, me še zmeraj lahko vprašate in vam bom pomagal. Tale te prvo pozdravljen svet smo prej že naredili, pa da vam bom še enkrat pokazal, preden vam pošljem, da sami delate, samo to, da vidite še enkrat, kako vse skupaj poteka. Recimo, če gremo mi na novo, imamo tule na začetku sem start in end. In če piše tule, aha, je ključna beseda, da nekaj izpiše. Se pravi, da si mu mogel najprej pripraviti output. Da mi snot output in kaj rabi izpisati, aha, pozdravljen svet. Bom jaz kar tole skopiral, ne bom rabil pisati. In če dam jaz zdaj tule noter samo moj tekst, pozdravljen svet, mi ne bo delalo. Če kliknem done, mi bo napisal ID is unexpected. Točno tako, moram dati to v narekovaje. V Raptorju karkoli je navaden tekst, rabi mi zdati v narekovaje. Ker če ni v narekovajih, bo Raptor mislil, da je to neka, ja, da je to neka funkcija, da je to neka spremenljivka. Ker zdaj, če stisnem play, evo, mi izpiše pozdravljen svet, cool, dela. In je lahko, jaz to naredim zdaj screenshot. Dam noter v moje poročilo. In je to za prvo nalogo, lahko grem na drugo. Največ vam tu lahko pomaga, če greste vi pod Help pa General Help, oziroma če stisnete F1. Imate tu za vse, kar se da delati v Raptorju, tutoriale. Naprimer, tu na začetku vam pokaže neke osnove programiranja za spremenljivke in tako naprej. Kako je fajn, da lepo pišete, naprimer, tule, kako dela presledke in podobno. Pač dost osnov se tu dotika. Tukaj boste videli osnove, kaj je kjer simbol, vam napiše, da recimo tale output, ko smo ga zdaj uporabili, piše, da napiše neko številko ali pa tekst v to konzolo. Se pravi, točno to nam je dejansko naredili, samo le v konzolo nam je spisalo nekaj. Pa vidimo, da so tule tudi tutoriali, kako narediti nek osnovni flowchart. Vidite, da vam pokaže, kako narediti neke lupe. Tule imate pol. To boste sicer rabili pol pri naslednji vaji, tako da se zdaj ne bom preveč ukvarjal s tem, ampak tako sem rekel, da imate tudi neke funkcije lahko. Tule vidimo, da imamo neke funkcije, ko nam računajo matematike, naprimer random, nam generira naključna števila, kar je včasih zelo uporabno. Naprimer, če hočemo simulirati met kocke, uporabimo tule random od 1 do 6 in nam bo zgeneriralo v bistvu met kocke. Sam to še, da vas vprašam, da vem, če rabim razložiti spremenljivke. Vete, kaj so, ste si že to pogledali pri gospodu Goličmanu ali ne? Vete? Ok, pol tega posebej zelo ne bom razlagal. Če bo kdo rabil posebej pomoč pri tem delu, mi naj pove, pa bom še da posebno razlagal. Drugač pa Raptor napišite v Google, naprimer Raptor Flowchart, sem jaz kar napisal. Prvi link, pa imate tule Download Latest Version. In lahko začnete. Še kako vprašanje, preden vas pustim zadelati? Ok,